Vsak trenutek bo torej vse pripravljeno za drugo tekmo v drugem krogu prve slovenske nogometne lige. Je bil zadovoljen predvsem z rezultatskim izkupičkom v otvoritvi sezone. Triglav sedaj v obetavnem napadu, odlično strel. Mariborčani nadaljujejo z napadom prek Kotiča. Dobra podaja Kotiča Vilerju. Viler s predložkom, lepa akcija Maribora. Priložnost, toda v ofsajdu je bil Tavares. Prost je tudi Kotič. No, sedaj so domači pustili nekaj več prostora Mariborčanom. Kotič v priložnosti in imenitna obramba Elvisa Džafića. Nov napad Maribora, Viler strelja! Priložnost in Triglav vodi! Tu je bil povsem sam Luka Majcen. Neustrezno je reagirala obramba Maribora. Viler se spet vključuje v napad. Predložek Vilerja. Viler! Šuler. Napaka sedaj Šulerja. Majcen do žoge. Majcen podaja po Blatniku priložnosti. 2:0 vodi Triglav. V prvem polčasu. Danes pa v drugem. Prava zmeda. Viler, priložnost spet za Maribor in 2:1. Maribor se vrača, njegov prvenec na uradnih tekmah za novi klub. Priložnost za Bokarja, Bokar preigrava in Damjan Bokar za 2:2. In pospravil žogo v prazno mrežo, takole se je boril Tavares. Pozabili so domači na Bokarja. Triglavani so se obranili. Ora spet Maribor. Tavares in 2:3. Triglav je povsem popustil. Pade v igri. Mariborčani pa so napadali in napadali. In takšen slog igre se je obrestoval. Ti napadi so prinesli uspeh. Mariborčani. Predvsem nisem zadovoljen s tistimi momenti, ko smo dobili 2 gola. To pomeni z nič, ko smo imeli tekmo popolnoma pod kontrolo. Bi boljši tekmec proti nasprotniku, kateri se je res zelo boril. Vendar mi smo bili tisti, kateri smo si ustvarjali, imeli vse pod kontrolo. In kar naenkrat se ti tekmo obrne, nemogoče. Vendar, čestitke fantom za veliko morale in potem jasno, da mislim, da smo tudi glede na prikazano zasluženo zmagali. Ja, mislim, da lahko čestitam igralcem obeh ekip na tej vročini in sodnikom. Dali so vse od sebe. Mi smo igrali dobro 60-70 minut, na kar nas je prvi zadetek Maribora, bom rekel, psihološko je ekipa padla, se ustrašila zmage. Potem naredimo individualno napako, ki je, bom rekel, v prvi legi se kaznuje. Smo bili kaznovani in na koncu smo tekmo zgubili. Jaz fantom čestitam. Hvala navijačem in žal mi je za zgubljene točke.